Lepo pozdravljeni. Danes stopajo v veljavo obsežne spremembe odlokov za omejevanje širjenja epidemije COVID-19, ki uvajajo pogoj PCT v veliko večino javnega življenja v državi. Pogoja PCT ne bo treba izpolnjevati le mlajšim od 12 let oziroma ob obisku trgovine živili, drogerije ali lekarne. Izjema bo tudi obisk zdravnika zaradi nujnega zdravstvenega stanja. Izpolnjevanje pogoja PCT bo nujno praktično povsod, torej tudi za obisk upravne enote, sodišča ali za uporabo javnega potniškega prometa. Na Petrolovih bencinskih servisih bodo izpolnjevanja pogoja PCT pri strankah preverili še pred točenjem goriva in pred vstopom v prodajalno. Ministrica za izobraževanje Simona Kustec je zagotovila, da bo izobraževanje v novem šolskem letu kljub epidemiji novega koronavirusa še naprej teklo nemoteno. Pri tem je poudarila, da je zato ključno upoštevanje pogoja PCT, ki bo zagotovil, da bodo šole in vrtci ostali varni prostori. Vseeno je opozorila, da število okužb z novim koronavirusom v šolah in vrtcih po državi narašča. Trenutno je v karanteni okoli 300 razredov, vendar izobraževanje na vseh šolah in vrtcih še vedno poteka v učilnicah. Minister za zdravje Janez Poklukar pa je včeraj zagotovil, da bodo ne glede na uvedbo pogoja PCT za zdravstvene preglede vsi bolniki, ki potrebujejo nujno oskrbo, to tudi prejeli. Zagotovil je, da v primeru, da bo pacijentov pregled odpovedan in se bo kasneje njegovo zdravstveno stanje poslabšalo, ta razumljen kot nujen primer in mu bo stroka nudila vso potrebno zdravstveno oskrbo. Poudaril je, da mora zdravstvo ostati varno okolje, kjer se bolniki zdravijo in ne tvegajo okužbe z novim koronavirusom. Poudaril je tudi, da je cepljenje proti COVID-19 ključno za zajezitev četrtega vala epidemije in bo ključno pripomoglo k zaščiti družbe v jeseni in med zimo. Na celjskem sejmišču se bo danes začel 53. mednarodni obrtno-podjetniški sejem, ki ga bosta odprla premier Janez Janša in njegov madžarski kolega Viktor Orban. Premijeja bosta uvodoma nagovorila zbrane. Otvoritvi pa bo sledila skupna seja obeh vlad, ki bo namenjena pregledu intenzivnega bilateralnega sodelovanja na področju gospodarstva, infrastrukture, obrambe, notranjih zadev, kulture, znanosti in narodnih manjšin. Sprejeli bodo skupno izjavo ter podpisali tudi več dokumentov, ki krepijo nadaljne sodelovanje med državama. Oba premijeja in posamezni ministri se bodo sestali tudi na dvostranskih srečanjih. Danes bo stekla obnova Celovške ceste v Ljubljani. Direkcija za infrastrukturo bo z deli začela na odseku od križišča s Prušnikovo ulico pri cerkvi do vključno nadvoza čez Ljubljansko severno obvoznico. Obnovo cestišča bodo na direkciji razdelili v več faz. In sicer tako, da bo vedno prevozen en pas na dvopasovnem smernem vozišču. V času izvajanju gradbenih del na desnem voznem pasu bodo dela potekala tudi na avtobusnem postajališču. Avtobusno postajališče bo začasno urejeno na desnem pasu kot niša znotraj gradbišča. Kot so še navedli na direkciji, bodo dela v območju križišč potekala izključno med vikendi oziroma dela prostimi dnevi, ko so prometne obremenitve manjše. Gradbena dela bodo predvidoma zaključena v novembru. Poglejmo še vreme. Danes se bo od zahoda oblačnost povečala. Jutri čez dan bodo predvsem v zahodnih in severnih krajih krajevne plohe in nevihte. Še bo toplo. Danes bo sprva pretežno jasno, čez dan se bo od zahoda oblačnost povečala. Popoldne bo zapihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 24 do 30 stopinj Celzija. Jutri zjutraj bo precej jasno, le na zahodu bo že bolj oblačno. Čez dan bo spremenljivo oblačno, dopoldne se bodo na zahodu začele pojavljati krajevne plohe in nevihte, ki se bodo popoldne okrepile in občasno razširile proti osrednjim in vzhodnim krajem. Pihal bo jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo večinoma od 12 do 17, najvišje dnevne od 23 do 29 stopinj Celzija.
Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej. Z vami bom zopet ob 13. uri. Nasvidenje.